med študijem na naši fakulteti vas ne nameravamo naučiti vse fizike tega sveta, ki jo najdemo opisano v številnih dobrih učbenikih. Pač pa je tisto, kar si želimo, da bi vas naučili delati in razmišljati na takšen način, kot delajo in razmišljajo največji svetovni fiziki. To se pravi sistematično, analitično in kritično. Temu mi rečemo naravoslovni pristop do reševanja problemov. V sklopu splošne smeri vam bomo poleg poglobljenega znanja z področja klasične fizike in moderne fizike posredovali tudi tako imenovana podporna znanja, ki so pomembna za delo v fiziki. To so znanja matematike, kemije, elektronike in različnih znanj z področja računalništva. Če tako dober model ima v fiziki veljavo le, če ga lahko potrdimo z eksperimenti oziroma z opazovanji, zato bomo med študijem fizike posredovanje teoretičnega znanja ves čas kombinirali z demonstracijskimi eksperimenti. V sklopu laboratorijskih eksperimentalnih vaj pa boste lahko številne zanimive eksperimente izvedli tudi sami. Tisti, ki vas delo v laboratorijih še posebej veseli, pa boste lahko med poletnimi počitnicami prišli upravljati prakso v laboratorije na naši fakulteti ter na sosednjih inštitutih. Astrofiziki skušamo vesolje razumeti. Kot študenti boste poslušali predavanje in vaje na fakulteti, s tem teleskopom na bližnjem observatoriju na Golovcu pa boste pridobivali praktične izkušnje. Gradili boste fizikalne modele, s katerimi boste skušali najti najbolj preprosto razlago, pri tem pa bili odprti tudi za nepričakovane rešitve. Astrofizika seveda ne pozna meja. Sedajle je na Golovcu dan, v Avstraliji pa že noč. In tako kolega v bližnji sobi neposredno upravlja s tankajšnjim 4-metrskim teleskopom, na fakulteti pa obdelamo tudi vse podatke s tankajšnjega spektroskopskega inštrumenta. Sčasoma boste tudi sami postali strokovnjak za obdelavo podatkov in za velike podatkovne baze in njihovo interpretacijo. In to utegne biti vaša primarjalna prednost, tudi, če boste v življenju počeli kaj nevesoljskega. Izobraževalna smer fizike je namenjena vsem tistim, ki si želite pustiti odprto možnost, da bi poučevali fiziko v gimnazijah in srednjih šolah. Kot učitelj fizike lahko v svoji karieri pomagate kakim 1000 mladim ljudem, da se naučijo naravoslovnega razmišljanja. Zatega pa je značilno, da odločitve in sodbe sprejemamo na podlagi preverljivih dejstev, ne pa na podlagi intuicije ali zato, ker je neka avtoriteta tako rekla. S tem boste pomagali, da bo ta svet lepši, prijaznejši in da ga bomo ohranili za bodoče rodove. Na tej fakulteti je možno študirati tudi meteorologijo. Zdaj, seveda, meteorologi se ukvarjamo s tem, kaj se dogaja v zračju. Zdaj, od tega, da naprimer, kako nastanejo majhne snežinke nekje v oblaku visok, do tega, kako recimo poteka dogajanje v nevihtah, ki so veliko, veliko večje. Zdaj, mi meteorologi želimo te pojave čim bolj razumeti, ampak želimo jih pa tudi čim bolj realistično simulirati. Te simulacije potem uporabimo, naprimer, ko hočemo narediti napoved vremena za 10 dni vnaprej, ali pa zato, ko hočemo čim bolj razumeti, pa tudi napovedati, kaj se naprimer dogaja s podnebnimi spremembami na našem planetu. Na oddelku izvajamo tudi visokošolski strokovni študijski program Aplikativna fizika. Ta program je osredotočen na posredovanje tistih fizikalnih znanj, ki so pomembna za razumevanje različnih procesov v industriji, ter tudi v nekaterih drugih sektorjih, kot je recimo zdravstvo, meroslovje, promet in podobno. Glavni cilj tega študijskega programa je, da izobrazimo inženirje, ki bodo lahko sodelovali pri načrtovanju novih visokotehnoloških izdelkov in procesov, ter tudi pri reševanju praktičnih problemov v industriji. Med študijem na našem oddelku vas bomo utrdili v prepričanju, da
da z sistematičnim raziskovanjem in z analitičnim pristopom v naravoslovnem duhu lahko rešite vsak še tako težek problem. Ravno ta iznajdljivost je tista prednost, ki jo delodajalci pri diplomantih fizike najbolj cenijo. Radi rečemo, da je študij fizike tako kot tečaj alpinističnega plezanja. Mi vas bomo naučili premagovati strme in previsne stene, potem pa boste podkrepljeni s tem znanjem se sami odločili, za kateri poklicni cilj jih boste uporabili.